Srečanje Finžgarja in Cankarja. Finžgar je Cankarja večkrat povabil k sebi, tako že leta 1907, ko je pisatelj za voljo kandidiranja na volitvah dlje časa živel v Ljubljani, a se takrat vabilu ni odzval, o čemer je nastala zabavna anekdota v Finžgarjevi kobili. Pozneje ga je Cankar po leti 1910 iskal v Sori v družbi nekdanjega zadružana Ivana Balboa, pa ga ni našel doma. Šele na obisku 11. julija 1911 sta se končno osebno seznanila, sta si dopisovala že od konca leta 5. Cankar je 1911 v Sori ostal s svojo družbo pri Finžgarju na večerji in pri njem tedaj tudi prenočil. Takrat sta se tudi pobratila. Med prvo vojno sta se večkrat sešla v ljubljanskem Marijanišču pri Andreju Kalanu.